Ekipe so se pomerile v pisnem in praktičnem delu tekmovanja. Najboljša pa je bila ekipa iz osnovne šole v Avta vas. Se zdi pomembno za življenje, pač priročno je tudi za naprej. Ker nikoli ne veš, pač, kdaj se bo kaj tazga zgodilo in pride prav, no, da znaš prvo pomoč. Moram reči, da naše ekipe so zelo, zelo zavzete. Tudi veliko jih se pripravlja na tekmovanje in veliko učencev sodeluje. Torej, to je neko praktično znanje, ki za njih pomeni nekaj za življenje. V pomoč pri praktičnem delu tekmovanja so bili tudi dijaki, ki so igrali vloge ponesrečencev. Glede na to, koliko so stari, se kar znajo znajdeti, imajo kar lepo prihodnost glede tega, če se bojo sploh upisali na zdravstveno šolo. To je lep poklic, ki ga se vidi, da ga mladi radi opravljajo. Te stvari so pomembne za vsak dan, nikoli ne vemo, kaj se lahko zgodi in mislim, da je potrebno, da vsak državljan oziroma vsaka oseba pozna prvo pomoč. Osnovne šole so najprej tekmovali na medšolskem tekmovanju, sedaj pa na regijskem. Tekmujejo na različnih delovnih situacijah, kar tri smo pripravili. V bistvu so to nesreče, ki lahko se zgodijo kadarkoli, to se pravi prometna nesreča, potem nesreča pretep v gostilni recimo in udar strele. Učenci so reševali po dva poškodovanca, v vsaki ekipi pa je bilo po 6 učencev.